Drugo vprašanje. Že dolgo let, torej 18 let, se mi solzi desno oko, včasih solze kar tečejo. Pred dobrimi 14 leti so mi na očesni kliniki operativno čistili in preblizgavali solzovod. Kirurg mi je takrat omenil, da se bo težava ponavljala. Težave imam konstantno. Če si masiram solzni mešiček, čutim, kako mi tekočina solze steče po kanalu v grlo, to da že po nekaj minutah se solzenje očesa nadaljuje. Prosim vas za razlago po metodi IQ in kako si lahko pomagam, če si sploh lahko. Tukaj sta dve stanji. Prvi je mašenje solzovoda, drugo pa pretirano solzenje desnega očesa. Desno oko v glavnem oziroma primarno izraža moško vedenje, moški vpliv, ker je povezan z levo hemisfero. Leva možganska hemisfera oziroma polobla deluje po moškem principu, po moškem vplivu, se pravi je ozko usmerjena, sistematična, birokratska, kratkovidna in izjemno dobra v tem, da odreže od misli vse tisto, kar ji ne ustreza, kar ji ne paše, in sama po sebi je tudi zelo agresivna. Prav, ljudje, ki recimo zaradi poškodb ali kapij izgubijo pravilno funkcijo desne hemisfere in primarno uporabljajo levo hemisfero, so običajno lahko zelo agresivni oziroma so čist preveč agresivni in tudi sama leva hemisfera ima to funkcijo, zato je tudi desno oko tisto, skozi katerega gre več agresivnih čustev, in ko nekoga pogledamo direkt v oči, gre skozi desno oko jeza, bes, gnev in podobna čustva, ki so impulzivna, vroča čustva, agresivna čustva kot taka. In zdaj, če se osebi desno oko močno solzi, lahko iz telesne reakcije sklepamo, da je potrebno hladiti desno oko, da je prevroče, da je zaradi vročih, v narekovajih vročih čustev, se pravi močnih, toplih, agresivnih čustev, ki jih oseba z desnim očesom ne izraža, ker ne zna, ne sme, ne upa ali noče jasno s pogledom pokazati, kaj misli, kaj čuti, zakaj kaj jo moti, ovira, ogroža in omejuje, kaj jo dela nejevoljno, zakaj je razočarana, zakaj je izdana, zakaj je bila prevarana, izigrana, obtožena in podobno. To so vse stanja, ki sprožijo jezen, besen, gneven, protestirajoč ali maščevalen ali prezirljiv pogled, ki pa ga seveda, če ga jasno, avtentično izrazimo in pogledamo v oči nekom, ki ima na nas lahko močen vpliv ali pa smo od njega v celoti odvisni, bo tak pogled sprožil pri tej osebi, ki je pogled namenjen, lahko močno reakcijo in običajno negativno, ki bo seveda za posledico imela, da bomo mi, ki smo ga jezno pogledali ali besno pogledali, zaradi tega bili še v slabšem stanju, in zaradi tega je pogosto z desnim očesom poskušamo pripreti, ga zapreti, ga omejiti, otežiti jasen pogled. Imamo desno oko lahko manjše, imamo desno oko lahko bolj pomaknjeno noter v globino, imamo bolj priprto ali pa se nam bolj solzi zaradi tega, da ga hladimo in zmanjšujemo možnost, da prevroče pogledamo nekoga in si s tem nakopljamo cel kup težav. Drug problem je pa za mašenje solzevoda, je pa logična posledica višje mišične zakrčenosti mišic na desni polovici obraza, se pravi še posebej pod desnim očesom, desno lice, ta predel okrog ustnic, kar pa spet kaže na to, da oseba z kronično zakrčenimi mišicami na desni strani obraza zmanjšuje ali onemogoča spontano in avtentično izražanje čustev po desni polovici obraza, ki je pa spet moška stran obraza, kjer v bistvu imamo bolj
močna, moška, agresivna, intenzivna čustva, ki spet na obrazu pokažejo, da nas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, da bi nekom, da nas nekdo jezi, da nas spravlja v bes, da nas spravlja v nemoč, in seveda, če nočemo, da se na našem obrazu vidijo ta čustvena stanja, ki jih lahko seveda potem tudi oseba, ki je to namenjeno, začuti in na njih odreagira, zakrčimo mišice, da s tem v bistvu postavimo masko. In zdaj imeti masko na obrazu je do neke mere normalno in tudi potrebno, ko smo v javnosti ali pa ko se gibljamo med ljudmi, ki jih ne poznamo ali pa si z njimi nismo v nekih posebno dobrih odnosih. Če smo pa v domačem okolju med ljudmi, ki nas sprejemajo, razumejo in spoštujejo, potem pa seveda ta maska v večini primerov ni potrebna ali pa je neprimerna in takrat se v bistvu lahko obraz sprosti in na obrazu pokažemo tisto, kar čutimo v sebi. Se pravi, se nam to, kar imamo noter v trebušni votlini, v svojem trupu, v svojem bistvu pokaže tudi na obrazu, kar pa seveda lahko na domače vpliva na različne načine. In zdaj, če je potrebno bilo desno stran obraza zablokirati, omrtvičiti, dati v anestezijo, da se na njej ne vidijo moška čustva, moški vpliv, ali pa da zmanjšate vpliv moških čustev in moškega vedenja na okolico, potem dvignete mišični tonus na desni strani obraza, višji mišičen tonus pa v bistvu stisne tkivo in seveda tudi stisne solzevod, ki v bistvu se potem lahko rečemo zamaši, ne opravlja funkcijo in potem seveda solze ne stečejo v grlo, ampak v bistvu polzijo po očesu, po licu dol. Lahko tudi po drugi strani to dojamete, kot da je to, kar gledate in to, kar se vam dogaja, za zjokati na desni strani obraza z vidika moške funkcije. Zdaj, iz vprašanja ne morem razbrati, ali ste moškega ali ženskega spola, ker v bistvu je z ene strani pomembno, ker možno je tudi, če ste ženska, ker predvidevam, da ste sploh zglede emojijev, ki ste jih pa na koncu dali, da pretirano morate uporabljati moško vedenje in moški vpliv zaradi določenih okoliščin, v katerih ste odraščali in imate zablokirano ali pa omejeno, imobilizirano levo stran telesa ter ženski vpliv, kar pol vodi v zlorabo in enostavno človek razvija alergijo na moško vedenje, oziroma ženska v tem primeru razvija alergijo na moško vedenje in je telo tudi s takim solzenjem samo iz enega očesa da vedeti, kaj ni v redu in kaj bi bilo potrebno spremeniti, da bi se to uredilo. Sprav, v vsakem primeru je problem z vidika AEQ-ja kronična zakrčenost obraza na desni strani, da blokirate ali pa zmanjšujete moč vašega moškega vpliva. Zdaj, zakaj poskušate to narediti, vam na osnovi vaših podatkov, ki ste jih dali, ne morem določiti. Take stvari je tudi potrebno pol dlje časa razmišljati o tem, spoznavati zakonitosti ter se postavljati v situacije, ko skozi AEQ vaje bolj jasno začutite, kako reagirate, kaj zlorabljate, kaj ne, ter potem postopoma lahko spremenite z dvigom čustvene zrelosti in urejenosti ter učinkovitosti, da ne potrebujete več blokirati agresivnega pogleda in potem tudi ni več potrebe po hlajenju z vidika solz in pride potem do tega, da imate več stvari bolj urejenih. Pogosto je pri strankah, ki so imele tako težavo, bila največja težava neurejen partnerski odnos, kjer ali je morala ženska obvladovati obe vlogi, tako moško kot žensko,
ker je preobremenjenost in potem mora eno zablokirati, ali je bila pa zamenjana vloga, da je pač moški v partnerski zvezi imel žensko vlogo, ženska pa moško vlogo, kar pomeni, da oba zlorabljata svoje telo, ker ga ne uporabljata v skladu z strukturo. In seveda, bolj ko so potem, bolj ko je do večjega izboljšanja partnerskega odnosa, ki je prišlo zaradi dviga čustvene zrelosti, bolj je to pozitivno vplivalo na zmanjševanje solzenja in postopno ureditev stanja.